Poslanec, že tretji mandat, dobro poznate delo, dobro poznate prioritete. Menite, da smo zaradi epidemije postavili kakšne pomembne zadeve na stranski tir? Ja, jaz mislim, da če pogledamo čisto praktično, uh, uh, en, te, en teden že uskojujemo za ministrstvo. Za infrastrukturo eno urgentno sestanek, pa nekako ne pridemo uh, skupaj ravno zaradi te epidemije. Tako da, ja, vse skupaj, saj je na tej. Vidni ravni malo zaostaja, je pa dejstvo, da državno pravo je pri nas nek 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 opravljen aparat, ki bi moral delovati. In jaz sem večkrat rekel, da ne glede na to, da se določeni glavni ministri in državni sekretarji, pa še do drugih, izključno oziroma vsaj 80% ukvarjajo z epidemijo, da imamo recimo na ministrstvih po 200 ali 500 ali še več ljudi in njih vdirati tam ne bi bili ljudje, ki bi bili. Do, ne samo osposobljen, ampak tudi dolžni sposobiti vse tiste vsakodnevne težave, ki se uh, pojavljajo, ampak, ampak tudi biti sposobni uresničevati uh, vse tiste koalicijske zaveze, ki smo jih se dali. Tako da jaz moram tukaj reči, da je predvsem od vsakega ministra odvisno, oziroma reko malo po domači, ali je dovolj trden, pa tudi dovolj strok do svojih podarjenih na ministrstvih, da točno ve, kaj želi. Kaj želi zahtevati, in tudi kdaj in kakšne rešitve pričakuje od svojih zaposlenih. In tukaj moram priznati, da če rečem samo iz svojega področja, sem v preteklih dveh letih postavil 150 poslanskih vprašanj in še le sedaj dobivam, ko lahko osebno ali preko različnih sporočil, ali pa na štiri oči, posamezne ministrice, ki so jim za rukav in rečem: Poglej, ministar, tole je problem, skušaj ga rešiti. Ravno danes sem govoril s ministrom uh, vrtcem preko uh, SMS-a. Povedala sem si dopisoval. Ona zelo banalna zadeva, ki se tiče avtošol v Sloveniji, stoji, ker uradniki in na ministrstvu nekako nimajo volje to rešiti. Nisem upal, da se bo ta zadeva ne samo, ki ima dve, tri dobre zadeve, tudi za poslovanje, tudi za ostale občine v drugem času rešila. Tako da, ja, nismo v peti. Predstavili, kot bi lahko bili, smo pa tam nekje na začartu četrte predstave. Torej, večina, koliko to veliko deluje, je pa res, da uh, smo očitno slovenski narod uh, nekako tako izpolnjeni, da ko je nekdo rekel, da ni vse idealno, tako je malo sami za bremzem, da bi našli rešitve in dali sami uh, v višjo predstavo. Kakšno pa je sicer stanje v koaliciji, ki deluje sicer do precej trdno, a so se pojavljale težave znotraj nekaterih koalicijskih strank? Bile so, recimo, težave pri nabavi zaščitne opreme in respiratorjev. Ja, zdaj, kar se tiče teh problemov z za zaščitno opremo, to mislim, da so bile vse posod podobne. Težave le da pri nas beremo samo o slovenskih primerih, in ja, in tukaj jaz ne trdim, da je bilo vse idealno, niti da je bilo optimalno, verjetno je. Tu pa tam, kako posameznik, oziroma kakšna pravna oseba, želela uh, rešiti svoj uh, vrtiček, kar se pa tiče delovanja koalicije na splošno v tem mandatu. Uh, seveda, gre za koalicijo štirih strank, kar je seveda bolj naporno. Kot recimo, če vladaj sama ali pa morda samo s pomočjo ene stranke. Ampak glede na to, da gre za večino poslancev, s katerimi se poznamo že odprt in s katerimi tudi. Ne glede na to, da smo bili določeni poslanci tedaj v opoziciji, drugi pa del koalicije, ni prihajalo do nekih osebnih uh, zamer. Tako da jaz sem sam kot uh, namestnik vodje poslanske skupine SDS, prisoten na marsikaterem koalicijskem usklejevanju. In moram reči, da uh, prihaja do solo, zelo osebinskih razprav, nikoli do teh razprav, mi v tej stranki želimo to, vi nam nagajate in tega ne bi sprejeli kakrkoli drugačnega. Torej, jaz moram reči, tako nasebinski ravni, tudi na tej osebni ravni, da vsi poslanci, koalicija, vsaj tisti, ki smo morda malo bolj izpostavljeni, zelo dobro sodelujemo, in tudi tisti malo bolj tiho poslanci, ki so iz določenih strank, ki morda niso tako medijsko izpostavljeni. Če z njimi govorim na hodnikih državnega zbora, ne vidijo nobenega problema pri uh, delovanju te koalicije. Pravno zanjč mi je en poslanec SMC rekel, da ne verjame, da niti v vladi Mirar Cerer, niti v vladi Marjena Šarca ni toliko dosegel za svoj volilni okraj, kot je dosegel v teh osmih, devetih mesecih pod vladvino te vlade.